Prava v Novo mesto je bila v soboto 3.9. okoli 22. ure obveščena o streljanju, ki se naj bi zgodilo na glavni cesti Novo mesto Mirna Peč in sicer v kraju Brezje. Operativni komunikacijski center je na kraju napotil večje število policijskih patrulj. Kasneje so se v delo vključili tudi kriminalisti sektorja kriminalistične policije in vodniki službenih psov. Na kraju je bilo ugotovljeno, da je prišlo do kaznivega dejanja umora, in sicer naj bi 25-letni osumljenec doma iz Brezja ustrelil 22-letnega moškega doma iz okolice Novega mesta. Pri streljanju so bile poškodovane še 3 osebe, ki so bile kasneje pripeljane v splošno bolnišnico Novo mesto. Ogled kraja dejanja je vodila dežurna preiskovalna sodnica skupaj z dežurno državno tožilko. Pomoč pri ogledu kraja dejanja so nudili kriminalisti in forenziki sektorja kriminalistične policije Policijske uprave Novo mesto. Prav tako so bili prisotni tudi strokovnjaki Inštituta za sodno medicino. Policisti so bili med 22. in 02. uro prisotni tudi pri bolnici Novo mesto, kjer se je zbralo večje število oseb, in sicer šlo preko 100 oseb, seveda znancev, tako poškodovanega kot tudi osumljenca. Danes poteka intenzivna kriminalistična preiskava, in sicer se nadaljujejo ogledi kraja kaznivih dejanj, preiskuje oziroma vršijo se ogledi zaseženih vozil, pri tem sodelujejo strokovnjaki Nacionalnega forenzičnega laboratorija, sodelujejo vodniki službenih psov za iskanje orožja, prav tako za pregled terena uporabljamo tudi brezpilotno letalo brezpilotnik policije.